Tudi danes imamo za vas uganko, Matej, živjo. Živjo. V oddaji ste že govorili o podnebnih spremembah in ko jih omenjamo, ljudi pogosto spodbujamo k uporabi javnega prevoza. Zato bova danes preverila, ali je naš občutek, da zelo pogosto predolgo čakamo na naslednji avtobus pravi, ali pa se nam tako le zdi. Ta občutek poznam. Matej, kakšna je uganka? Ja, začela bova z avtobusi, ki vozijo vsake pol ure. In vprašanje je, koliko časa bova v povprečju čakala na avtobus, če enkrat med 12. in 13. uro naključno prideva na postajo. Rekla bi, da bi v povprečju čakali 15 minut. Tako, ravno polovico tega intervala tako za vožnjo. No, sedaj pa ta uganka ni ravno realna, zato ker ne upošteva zamud, ki nastanejo v prometu. In bova predpostavila, da srednji avtobus ni pravočasen, ampak pride z 10-minutno zamudo ob 12.40. In vprašanje je sedaj v bistvu enako kot prej. Koliko časa bo v povprečju čakala na avtobus, če prideva enkrat naključno med 12. in 13. uro? Matej, če tako pogledam, na drugi avtobus v povprečju čakam 20 minut, na tretjega v povprečju 10 in če potem to pogledam za oba avtobus, je to še vedno 15 minut. To je res, žal pa si bila nekoliko površna. Namreč, predpostavila si, da imata drugi in tretji avtobus enako težo, ampak je v resnici nimata. Namreč, na drugi avtobus bomo prišli v dveh tretjinah primerov, ker pridemo nanj, če pridemo v prvih 40 minutah, kar je ravno dve tretjini ure. In na tretji avtobus bomo prišli samo v tretjini primerov, zato ker bomo nanj prišli, če pridemo v zadnji tretjini ure, se pravi v zadnjih 20 minutah. Pravi izračun povprečja, torej pravi, da je treba dati drugemu avtobusu dvakrat večjo težo, se pravi dvakrat 20 minut, kolikor čakamo povprečju na drugega, plus enkrat 10 minut, kolikor v povprečju čakamo na tretjega, tretjin, kar znese 50 tretjin minute, kar je 16 minut in 40 sekund. Kar je v bistvu skoraj 2 minuti več kot prej, čeprav je avtobus v povprečju enako pogost. Kar pomeni, da je ta naš občutek, da vedno zelo dolgo čakam avtobus, pravi? Tako. Matej, najlepša hvala za uganko. Ni za kaj.